Jaz ne grem z radovednostjo v parlament pogledati, ali vlada, ki ne bi imela domnevno večinsko podporo, to še uživa ali ne. Jaz vem, da vlada ta hip in že dolgo časa večinske podpore formalno nima. Torej, ni to vprašanje, ki se zastavlja parlamentu in javnosti. Parlamentu in slovenski politiki ter najširši javnosti se zastavlja vprašanje, ali je ne glede na to, da poslanec ali poslanka, poslanska skupina ne podpira vlade, v tem primeru glasuje za zaupnico, ker meni, da je od vseh možnih izbir ta za koristi Slovenije in njenih ljudi najboljša. Če se bodo tako odločili, bodo podprli vlado. Če se bodo odločili drugače, in to pravico imajo, bodo glasovali drugače.